Improvizacija nam omogoča še en malo drugačen, bolj aktiven način odzivanja in predelovanja vseh informacij. Preko improvizacije se lažje in bolj zabavno učimo nastopanja. Če jaz rečem, enega dne je en dečak, ti greš in zaigraš dečaka, istočasno. Preko improvizacije rešujemo vse naše težave, odnose, življenjske situacije. V vsaki improvizaciji postavimo, kje sva, kdo sva in kaj je najin problem. Nekoč nekje za 7 gorami in 7 vodami je živel deček, ki je bil od zraka. Tukaj in zdaj imamo možnost biti nekdo drugi kot lik, ki ima svoj karakter. Srečal je majhno rožico. Rožica se je zbujala. Zbujala in ko je zagledala dečka, je vzkliknila in rekla: Improvizacija nam zelo pomaga, da se povežemo in boljše razumemo sebi podobne, drugače misleče in različne. Deček Marko se je trdno primil za rožico in kar naenkrat se je pojavilo čudo. Improvizacija posebej pri mladih omogoča razvijanje boljše samopodobe, da se upam, da zaupam. Senca je hodila, s katero se je on hranil in napajal, poln strahov. Z improvizacijo lažje sprejemamo drugačnost in različnost. Oživela sta, ko je reka začela teči. Improvizacija je ustvarjanje ali uprizarjanje, ki je spontano. Pa lahko je tudi brez priprave, tukaj in zdaj. Ustvarjanje nečesa iz česarkoli, bi rekla, kar je v tistem trenutku na voljo. Obstaja več tehnik improvizacije. Na primer impro, ki je zelo priljubljena pri mladih, tukaj in zdaj. Jaz učencem ponavadi rečem, ja, dobro je prikazati se v gledališču, ko imamo scenografijo, kostume, ko smo zvadili besedilo, tekst, vse, ko imamo režiserja, muziko, atmosfero, luč. Ampak dej, pokaži se zdaj, v tej nepripravljenosti. To je plus in v tem je uspeh. Vedno skupaj. Potem imamo improvizacije kot dogovorjeno. Kot sem rekla, dogovorimo se, kdo, kje in kaj je problem. Lahko je tudi motiv, zakaj ali pa cilj. In imamo improvizacijo, ki jo imenujem v žargonu 10 minut, kje imamo 10 minut na voljo za pripravo. Učenci sami določijo, kdo so, kje so, kaj je problem. Ajde, no, zdaj smo pa dobro spustila, pa ne past, nimaš ne past. Improvizacija je izkušnja v ponavljanju in nikoli ista vaja ne bo popolnoma ista. Vedno bo drugačna, kajti gledališka umetnost je efemerna umetnost, prolazna umetnost. Če ti ne boš popravil svojega vedenja, bom jaz pač šla, razumeš? Vaje, ki jih priporočam za improvizacije, so priljubljene klopica v parku, kje imamo nalogo, da dva vadita tako, da eden sedi na klopici, ta klopica je v parku, lahko je pred njegovim blokom in ta oseba vsak dan sedi na tej klopici in nekaj počne, pride nekdo drugi in cilj tega drugega je, da se usede na to isto klopico. Ampak prvi brani svojo klopico in želi ostati sam. Tukaj ustvarjamo odnos, konflikt in reševanje tega konflikta. To je
naše skupne klopce. Vsekakor učenci pa imajo na voljo uvod, akcijo in finale, kjer morajo zaključiti v 4 minutah vajo. Ponavadi rečem, da je 2 minuti premalo, 4 preveč. Naslednja vaja, ki jo priporočam, je avtobusna postaja. Na avtobusni postaji čakamo avtobus. Vedno imejte v glavi, na kateri avtobusni postaji se nahajate. Jaz točno vidim, ko učenec nima te slike, imaginacije v glavi, na kateri avtobusni postaji, oziroma jaz ne vem na kateri, ampak on mora vedeti. Če on ne ve, publika tudi ne bo vedela. In pride oseba, ki se usede zraven vas in sproži konflikt, ki ga skupaj v vaji rešujete. Samska, res?